Zakaj rahljati vinogradih in sadovnjakih? Vaše izkušnje. Jaz moram reči, da jaz zdaj že praktično tretjo sezono uporabljam ta stroj z namenom, ker so v vinogradih za težkimi traktorji in z mehanizacijo tla zelo zbita, sploh v predelu kolesnic. In glavni namen tega je v bistvu, da se prvič zemlja zrahlja na tem, na teh mestih. Drugo, kar pa je, da se zagotovi vse elemente, ki so ključni za kondicijo trte. Se pravi, če je trta dobro prehranjena, je potem posledično tudi bolj odporna na vse ostale bolezni, škodljivce in tako naprej. Sploh v vinogradih, saj jaz imam takšen problem, ali pa ni lih problem, vse se tu dela na podlagi analize tal. Se pravi, jaz imam izredno visok pH, dostopnost hranil je zato posledično zmanjšana. Trta si zelo težko jemlje tisto, kar rabi, fosfor, kalij, sta pa sploh problematična, ker izredno težko po horizontu pronicata v koreninski sistem, v globino in tudi če ga posipam po vrhu, ne naredim pravega efekta, zato je to ključno na globino, tam jaz delam nekje z 30, 40, 50, odvisno kak je teren oziroma kakšna so tla in potem dobi to, se pravi, te elemente v koreninski sistem in je v bistvu to trta oskrbljena z vsem tem, kar potrebuje. Ne. To je eden izmed ciljnih razlogov, zakaj to sploh hlad oziroma podobno je od ustrojena. Ko sem bil junija pri vas, sva gledala vaše vinograde, bili so prečudoviti. Kaj menite v koristnosti tega stroja? Jaz sem prej vsekakor se posluževal foliarnih gnojil, ampak to je ena taka injekcija samo. Da se to trto vzdržovati rahlo v kondiciji z foliarci, ampak to, kar ste vi videli v juniju ali pa v vegetaciji, v zgodnih vegetacijah, v samem odganjanju, pa to je vsekakor posledica tega, ker trta se v juliju si ona dela v bistvu zalogo hranil za naslednje leto. In če ima hranil, kljub, bom rekel, kar bogatemu pridelku na razpolago, se to absorbira in se potem pozna v naslednjem letu, ker v samem zagonu, ne, takrat se to izredno lepo vidi. Vegetacijsko v zgodnih fazah odganja izredno lepo, čudovito. Seveda je to potem malo za pozebo v zadnjih letih, ampak mi smo tu na nadmorski višini, ki ni tako problematična za pozebe in je to en velik plus. Ne. Hvala.